Blagoslov, bratje in sestre. V duhu Jahušva Hamašija. Zdaj me duh priganja, da vam povem svojo osebno zgodbo, ko sem v cerkvi svetega Egidija prevrnil zbran denar za božje darove in povedal, da jih njihov kruh ne bo odvezal od grehov. Zdaj, da vam povemo, kako deluje Božji duh. Največ boste zvedeli v Janezovem evangeliju, ki je 10-krat bolj obširen kot evangelij v Bibliji. Je pa isto besedilo, sam razširjena izdaja. In tlele je Janez 3. poglavje 6-12 stavek tega, ki sem označil. Veter veje, koder hoče. Njegovo šumenje slišiš, to da ne veš, odkot prihaja in kam gre. Tako je za vsakim, ki je rojen iz duha. Zdaj pa gremo k moji zgodbi. 31. oktobra, listopad je to po slovensko, 2013, kmalo bo 9 let, sem jaz v cerkvi svetega Egidija, pa ni to moja cerkva, ampak tudi jaz sem Egidij, prišel k maši ob 10. in ko je ministrant prinesel dva žakelčka, ki imajo od spodi zvonček, s katerim zbirajo denar, na oltar, ker je to dar za Boga. In potem duhovnik v tem času se predstavi iz zagovorniškega odra, z mikrofona, desno na mizo, kjer povzdigne kruh nekvašen in ga proglasi za jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta. Potem pa izreče še stavek, vabljeni ste na jagnjetovo gostijo. Vmes pa hvala za darove. Da vam razložim, darovi za župnike, duhovnike v Rimokatoliški cerkvi, so vaš denar. In potem vas povabijo na nek vašen kruh. In vaš duh misli, se počuti in verjame, da so vam s tem darom odpuščeni vaši grehi. Ker jaz sem v duhu čutil, da to ni tako. Sem vstal iz 4. vrste, počakal, da ministrant da denar na oltar, bila sta dva žakelčka, bordo rdeča, škrlatna, za kovinsko obrobo na vrh, kot tiste za jabolka pobirati na palci, in od spode je zvonček. In ministrant je prišel iz zakristije s temi dvemi zvončki, v tistem času, ko so ljudje na kolenih, ker duhovnik povzdiguje hostijo, ministranti zvončklajo, kajti to je Kristusovo telo, ki odjemlje grehe sveta. Ko sem jaz v tistem trenutku sprevidel, da ministrant pobira denar, ko so verniki na kolenih, sem rekel, kako prefinjena ukana, hipnotično začarani ljudi, da se šlatajo po žepih in gledajo hostijo in vlečejo žepov ven denar. In sistem poskušajo za en teden oprati svoje grehe. In ko pridejo ljudje v nedeljo iz cerkve ven, mislijo, da so jim grehi odpuščeni. O, jaz sem šel gor. Prav počasi iz oltarja vzel dva žakelčka, se je obrnil, šel pred mikrofon, povzdignil žakelčka gor in rekel, dva stavka, to niso darovi za vašega Boga in ta kruh vas ne odveže vaših grehov. Potem sem pa obrnil žakelčke dol, da sem denar stresil na tla. Bila je polna cerkev, on je 120 ljudi, vsi so utrpnili, jaz sem šel po sredini cerkve ven, nisem mislil,
da me bodo zagrabili kaj, ampak niso bili pripravljeni na tak šok. In potem sem še rekel stavek, zver sedi na sedmih gričih, skrivnosti v knjigi Razvedetja. Kako zdaj pa razlaga tega mojega dejanja, ki me je preganjal duh, ta duh, iz Janeza 3. poglavje 6-12. Božji duh, ker sem bil jaz že prerojen v duhu takrat, 2013, 31. oktober. Ta duh vam pa razlaga zdaj naslednje. Bog je naredil nebo in zemljo. In kaj boste vi dali Bogu, če je cela zemlja njegova? Edini darovi, ki jih Bog želi, so vaše srce, da delate dobra dela svojim bratom. Kako vam bojo pa grehi odpuščeni? Z dobrimi deli in z zavedanjem in molitvijo k Bogu, da vas ukrepi, da teh stvari ne boste več delali. Ker samo on vas lahko tako ukrepi, da nehate kaditi, piti, krasti, lagati in tako naprej. Evo, to je bila zdaj Božja beseda, v katero me je spomnil Sveti Duh. Po 9 letih bo zdaj to cela slovenska javnost vedela. To niso darovi za vašega Boga. In ta kruh vas ne odveže vaših grehov. Vaši darovi za Boga so čisto srce in dobra dela. Ki pa so pogoje za dobra dela in bratske ljubezen je pa ponižnost, krotkost in postrajnost. Bog z vami. Se vidimo, ko se srečamo.